Pred obračunom z vijoličastimi je z menoj naš kondicijski trener Alen Janković. Alen, o pripravljenosti naših fantov ne gre razpredati. Kaj pa zdravstveno stanje? Kakšen je zdravstveni karton? Zdravstveno stanje trenutno je takšno, da novih poškodb pred obračunom nimamo. Na začetku sezone smo imeli nekaj težav z poškodbami, sedaj pa že nekaj časa je število fantov na treningu konstanto. Padec koncentracije v končnici obračuna v Domžalah nas je najbrž stal vseh treh točk. Podoben se je Mariborčanom zgodil na zadnjem medsebojnem obračunu tule v Knežjem mestu, ko so izgubili s tistim avtogolom Špira Peričiča. Jasno je, Alen, da tokrat prostora za napake ne bo in da mora biti koncentracija skozi vseh 90 minut na visokem nivoju. Strinjam se s povedanim, nogomet je igra, kjer želimo narediti čim manj napak, temu na treningu posvečamo ogromno pozornosti, fanti dobro sledijo navodilom, se trudijo vsak dan in verjamem, da bomo naredili manj napak kot Mariborčani. Izjemno spoštujemo in se tudi zavedamo kvalitet našega današnjega nasprotnika, toda vemo tudi, da so vijoličasti ranljivi. Ja, vsak nasprotnik ima svoje dobre in slabe lastnosti. Če se navežem na prejšnjo vprašanje, poskušali bomo skriti naše slabosti in pokazati to, v čemer smo dobri. Neposredni obračun z tekmecem za zgornji del prve lige Telekom Slovenije. To so tisti obračuni, Alen, ko pravimo, da točke štejejo dvojno. Ja, res je. Za takšne tekme se trenira, zato delamo vsak dan na igrišču. In izven njega, fanti so maksimalno skoncentrirani, pripravljeni, motivirani, vzdušje imamo dobro in gremo v tekmo. Alen, za konec, kako zelo si želiva ogromne podpore z tribune stadiona Zdežele? Ja, želimo si bučno podporo, verjamem, da boste prišli in nas podpirali, mi pa bomo za vas pustili srce na igrišču.